Spoštovane gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Naša prečudovita podalpska država ima nešteto naravnih lepot in znamenitosti, ki nam jih lahko zavida marsikdo. A ne morejo nam zavidati neenakosti, ki vlada med slovenskim narodom. Prvo in drugo razrednost med ljudstvom upravičeno vzbuja občutek nezadovoljstva. Predvsem med tistimi, ki živijo na socialnem robu. Na terenu je naša novinarka Ines, ki spremlja dogajanje na področju borčevskih pokojnin. Najmlajši prejemnik naj bi bil star komaj 22 let. Ines, lepo pozdravljena. Ja, Aleksandra, tako je. Sicer pa je borčevsko pokojnino leta 2004 prejemalo kar 35 tisoč ljudi. Kljub temu, da je število borcev leta 1945 znašalo 30 tisoč. Sedaj to pokojnino prejema približno 12 tisoč državljanov. Pri tem je le tretjina tistih, ki so bili neposredno udeleženi v boju, dve tretjini pa je svojcev pokojnih borcev. Najstarejši prejemnik starostne borčevske pokojnine je star 105, najmlajši 79 let. Najstarejši prejemnik borčevske invalidske pokojnine pa je star 85 let, najstarejši pa 100 let. Najstarejši prejemnik vdovske borčevske pokojnine je star 110 let, najstarejši prejemnik je star 110 let, povsem drugačna pa je slika, ko govorimo o starosti družinske borčevske pokojnine. Najmlajši ima namreč komaj 22 let. Upravičenci družinskih pokojnin so otroci pokojnin borcev, od katerih sta dva stara med 30 in 40, 22 pa med 50 in 50, ostali pa so še starejši. Zato bi vlada Mira Cerarja morala se zavedati, da ima odgovornosti za to, da najde potrebne rešitve, da se slovenski upokojenci ne bodo počutili kot drugorazredni državljani. Povsem nesprejemljivo je, da nekdo, ki je celo življenje trdo delal, koleba med tem, ali si lahko privošči mleko ali sladkor, na drugi strani pa prvorazredni, med njimi tudi migrant Ahmad, uživajo na račun radodarnosti države. In to je danes Slovenija. Hvala, Ines. Grozodejstva v totalitarnih sistemih so po vsem svetu terjala na desetine milijonov nedolžnih žrtev. Hitlerjev nacionalni socializem 40 milijonov, komunizem 100 milijonov. Prvi obtožen tako, kot je treba, drugega pa bi v Sloveniji nekateri tisti prvorazredni še danes častili. Ker je Hitlerjev nacionalni socializem ubil 40 milijonov ljudi, je razumljivo, da so ljudje ogorčeni, če kdo nosi nacistične simbole. A z vsako kmečko pametjo pa je skregano to, da se ljudje ne zgražajo ob nošenju komunističnih simbolov. Glede na to, da je komunizem po svetu ubil več kot 100 milijonov ljudi. Zaradi tega razloga niti ne preseneča vedenje funkcionarja Zveze združenj borcev za vrednote NOB Janeza Starihe, ki je prek družbenega omrežja zapisal, da je bila težava partizanov v tem, da so bili premalo dosledni in natančni pri likvidaciji izdajalcev. Stariha se kot priden učenec očitno zgleduje po učitelju Titu Turnšku, ki je na letošnji seji odbora za obrambo na temo financiranja veteranskih organizacij zakuhal incident, ki je odmeval v slovenskih medijih. Turnška so razjezile besede poslanca Franca Breznika, ki je z navajanjem resnic o komunističnih zločinih tako močno stopil na žul Turnška, da je ta želel na seji besedo, čeprav kot gost do nje pravzaprav ni imel pravice. Ko ga je predsednik odbora poslanec Žan Mahnič prekinil in mu to obrazložil, je Turnšek povsem izgubil živce, preklinjal in grozil, zaradi česar je Mahnič varnostnike pozval, naj razburjenega 78-letnika odstranijo seje. Vendarle je ta na koncu prostore zapustil sam, a brez dodatnih groženj ni šlo. Čeprav je dejstvo, da veterani druge svetovne vojne prejemajo veliko več finančnih sredstev kot veterani vojne za Slovenijo, borci delajo vse, kar je v njihovi moči, da potvarjajo zgodovino in odkrito podpirajo totalitarni sistem iz časov nekdanje propadle države. Tovrstna dejanja pa samo potrjujejo, da resnica boli, preveč boli, da bi jo nekateri lahko mirno sprejeli.
Na predlog poslanske skupine SDS člani in članice odbora za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo danes obravnavajo novelo zakona o organiziranosti in delu v policiji, s katero se rešujejo pravice v zvezi s službenimi stanovanji, primer Branka Šalamuna in še več ostalih podobnih primerov. Ankaranski občinski svet je na petkovi seji županu Gregorju Strmičniku podal soglasje za sklenitev menjalne pogodbe za 7 nepremičnin z družbo Grafist. Ta pa bo predčasno in brez nadomestila razvezal pogodbo za stavbno pravico na parceli, ki jo bo občina do 1. marca ponudila v odkup državi za potrebe koprskega pristanišča. Ruše so minuli konec tedna gostile državno prvenstvo v športni gimnastiki za telovatke. Prvo ime prvenstva je bila vsekakor Lucija Hribar. Slovenska reprezentantka je osvojila 3 zlate medalje, 1 srebrno in 1 bronasto. V Indiji je stanje zaradi onesnaženosti zraka resnično zelo resno. Življenje se ne odvija, kot bi se moralo. Poglejmo, kaj se je zgodilo na tekmi v kriketu. Vidljivost v skoraj 22-milijonski indijski prestolnici je še vedno slaba. Onesnaženost pa je v nekaterih predeljih za 18-krat presegla priporočeno omejitev Svetovne zdravstvene organizacije. A ne glede, da debela odeja onesnaženega smoga škoduje tamkajšnjim prebivalcem, pa se nekateri ne zavedajo, kako resno je stanje. V nosu in ustih me draži, zato veliko pokašljujem, kot da bi imel astmo. Ne moram dihati in podobno. Na stadionu v New Delhiju so se kljub visoki ravni onesnaženosti zraka spopadli v kriketu. Igra se je ustavila le za 20 minut, potem ko so se igralci Šrilanke pritožili, da imajo zdravstvene težave. Po kratkem posvetu s sodnikom in ekipnimi zdravniki pa so s tekmo v mračnih pogojih nadaljevali. Nažalost, otrok, ki ima le približno 10 let in je tako dober v tem, kar počne, tega ne more izvajati zaradi ravno onesnaženega zraka v mestu. Igra se je nadaljevala kljub temu, da je Šrilanka 2-krat protestirala in da so nekateri igralci bruhali. Obiskovalci tekme pa so se kmalu vrnili v paviljon. Če v Indiji ne bodo ukrepali, bodo v prihodnosti imeli velike težave. Največje posledice pa bodo utrpeli ravno otroci. Kaj vse se še dogaja doma in po svetu, pa si lahko preberete na portalu nova24tv.si. V studiju pozdravljam Urško Vrečar. Pozdravljena, Aleksandra. Na našem spletnem portalu nova24tv.si danes pišemo o Nemčiji, ki zavrnjenim prosilcem za azil ponuja vse do 3000 evrov, zato da bi se prostovoljno odločili za vrnitev v domovino. Gre za zadnjega v vrsti ukrepov nemške politike, s katerimi poskušajo omiliti situacijo nastalo s tako imenovano politiko odprtih vrat, ki jo je uvedla nemška kanclerka Angela Merkel ob izbruhu migrantske krize leta 2015. Ponudba nemškega notranjega ministrstva velja vse do februarja 2018. Pišemo pa tudi o predsedniku državnega zbora Milanu Brglezu, ki sicer pripada vladajoči stranki modernega centra, no razmišljal pa naj bi o prestopu med socialne demokrate. Na drugi strani o svoji prihodnosti razmišljajo tudi v Novi Sloveniji. Več o tem si seveda preberite na našem spletnem portalu, kjer najdete tudi veliko zanimivih novic pod rubriko Lokalno in pa sproščeno, kjer objavljamo novico o svinjski masti oziroma mitu, da je nezdrava, kar pa naj bi se izkazalo za neresnično. Zato vam predstavljamo kar nekaj jedi za prihajajoče praznike, ob katerih se vam bodo pocedile sline. Tako da vljudno vabljeni, da si preberete tudi naš spletni portal nova24tv.si. Hvala, Urška. Do sredine tedna bo po nižinah hladno in precej megleno, v četrtek pa bo jugozahodni veter pregnal meglo in prinesel otoplitev. Poglejmo, kaj še pravijo vremenoslovci. Danes bo sprva precej jasno, ponekod po nižinah bo zjutraj in dopoldne megleno. Sredi dneva in popoldne bo oblačnost od severa naraščala. Najvišje dnevne temperature bodo od -2 do -3 na Primorskem do 8 stopinj Celzija.
Po noči bo pretežno oblačno, v vzhodnih krajih so možne kratkotrajne rahle padavine, ponekod ni povsem izključena možnost poledice. Jutri bo v zahodnih krajih pretežno jasno, drugod pa zmerno do pretežno oblačno. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 7 do minus 2 ob morju malo nad nič, najvišje dnevne od nič do 4, na Primorskem do 9 stopinj Celzija. Nocoj ob 20. uri nas spregledajte oddaje za Molčano z voditeljem Aleksandrom Rantom. V novicah pa smo z vami vsako uro, naslednjič živo ob 17. uri. Ostanite torej v lepi družbi in želim vam lep dan še naprej.